Tako je Uroš Lučič z zabijanjem poskrbel za končnih 71-61 v korist Novomeščanov. Olimpija je prvič in zadnjič povedla pri rezultatu 2-0, potem pa je bila pobuda povsem v rokah krkašev, ki so bolj ali manj zanesljivo krmarili do konca tekme in novega naslova državnih prvakov. Ja, res je, tejo tekmo smo šli na igrišče, kot da smo mislili, da se bo Krka, da se bo Olimpija predala, ampak videli smo, fajto se pobrali po dveh porazih, premagali so nas in mislili to četvrto tekmo. Ampak mi smo vejo, da če bomo resno pristopili k tekmi, da smo boljši od njih, tako da to se tudi pokazalo. Pri Krkaših je z 21 točkami v svoji zadnji tekmi blestel predvsem Matjaž Smodiš, ki je bil imenovan tudi za najboljšega igralca finala. V bistvu so mi to vejo, da bo to na koncu prišlo. On je igral za take tekme in mi smo nismo dvomili to in seveda vsaka čast njemu, ampak mislim, da je res cela ekipa zaslužena za osvojitev prvenstva in res vse čestitke. Mislim, da je bila ključ obramba, sploh danes. Igrali smo odlično obrambo, zaustavili njihovega najboljšega strelca Blažiča in pa razigral se je Smodiš, odigral verjetno svojo zadnjo tekmo, vendar odigral vrhunsko. Smodiš je na igrišču vse skozi žareval svojo borbenost, vedno pa je bil tudi brez dlake na jeziku. Predvsem je bil nezadovoljen s sojenjem treh mož v sivem. Ker si gledal, sem končal kariero, končno enkrat mi ni treba biti tiho in lahko povem, kaj si mislim. Katastrofa. Mrzki sem bil, ampak tole tle je pa katastrofa. Skud je nekomu, po domače povedano, lezejo svemu, kam je sramota vseh sramot. Trenutek zatem je kapetan Krke čestital Olimpiji za borbeno igro in svojim soigralcem za nov pokal v klubskih vitrinah.